Nekje sem prebrala tele vaše besede. Učiteljstvo je bilo prvi klic. Klic k študiju in otrokom. Novinarstvo je moja priljubljena obrt, v kateri sem se izpopolnila, kolikor sem zmogla. Urednikovanje, življenjska želja in nuja. Pisateljevanje, moja izpoved. Celo moja strast, ki je istočasno strast in muka. Po svojem ustvarjanju pa ste dejali, od nekdaj sem si želela pisati zgodbe, ne samo pesmi, in hranim celo zvezek, na katerem piše načrti za otroške zgodbe. Najlažje sem pisala od 9, pa tudi do 3 zjutraj. Skoraj sem oslepela. Kako so se v bistvu prepletala vsa ta vaša poslanstva? Klic, priljubljena obrt, urednikovanje in pisateljevanje. Ja, malce po vrsti. Vsega naenkrat gotovo nisi mogo. Je pa tudi šlo, kako je bilo potreba te prisili marsik čemu. Recimo, če pa zdaj mislim, jaz sem čist začudena, da zaživim tako dolgo. Kajti, moj zadnji šef, ko sem delala te biltene za druge narode, ko so mi naredili tisti poslovilni večer, in sva se čez leta srečala, je rekel, tako sem jezna, da jaz sem ka pa zakaj. Pravi, takrat smo se šla stavit, povedal je s kom, ne z enim, tudi premožnim, da ne boš niti pol leta več živela. Zato, ker sem da popolnoma izčrpana, recimo, jaz sem čisto pravila v službi, ti so vse ustnice, pa nohte, pa vse, pa po tleh padala, pa vse tako. Ker sem preveč bedela. Jaz sem ogromno bedela. Tako, ne več v vsako noč, ampak veliko krat spala 3-4 ure. In to te potem izčrpa, čisto. Vse, veste, kako tisti, ki na kmetih, ki tudi takrat okresu, ko se noč in dan vini, ko zvečer delajo do teme, zjutraj lahko pa ob 3 ostanejo, ne potem pa, če opoldne, ne malo ne zaspi nekje pod kakšnim drevesom, se je čisto izčrpan, pa hujša je takrat, ne glede na to, koliko jejo. Ni to va, to se čisto izčrpaš. In tako so bili prepričani, da bom umrla. Potem sem pa prvo leto, ko sem bila v pokoju, to pa res moram povedati, sem pa spala v glavnem po 16 ur na noč. Otrok ni bilo doma. In meni je vse skup drugega ni brigalo, to, da se naspim. In po enem letu sem se brez vsakih zdravil ali pa kakšega zdravstvenega doma čisto regenerirala. To se pravi, telo se je popolnoma prenovilo. Potem sem pa spet lahko delala, ker potem sem pa dosti delala še. Pravzaprav pesmi sem pisala tudi prej, no, ker tista moževa smrt takrat me je zelo prizadela, takrat sem bila zelo. Ampak samo v enem letu napisala tisto zbirko njemu, ne. Ne njemu, spominu, ne. Za otroke tu se mi je pa pravzaprav bolj samo pisalo, kot pa sem jaz pisala. Veste, vi bote težko razumeli, ker meni se zdi, da so potem ženske vse po 30. letu tako resne, da je to neverjetno. To če mene resnost kar ne sreča. In jaz sem včasih tako otročje, in tako kar sem tako otročje, pač pišem otroške pesmi in otrokom so všeč takšne, kakršne so. In zato jaz pišem to. In kdaj je nastala tista prva otroška pesem, če izvzameva tisto prvo, ki ste nam jo prej odrecitirali? A ja, no. Kakšna otroška nagajiva. Ja, ampak niso šle od tisto sem pa pisala spet še kot učiteljica. Ker drugo službeno mesto je bilo zame Ilirska Bistrica, to je spet na Primorskem. Ampak tam so bili otroci čisto drugi. V Črnem vrhu, to je bil kmečki kraj, pravzaprav nek malo delavcev in v samotah so živeli tako. Bili so, recimo, žleht, tako kot so pač otroci. Recimo, je šla naša baba za šolo, a moramo pripetiti ali kaj. To je bilo tako, kot je. Potem morate
Morda naš čas preteps, mi ne razumemo besede. Naša krava tudi ne razume besede. Memčil. Jaz sem rekel, boš ti šibo prinesel? Bom. Rekel, kaj sem tebe prvega? Ja, me pa bote. No, potem v Ilirski Bistrici so bili pa popolnoma drugačne otroci. Popolnoma. Prvič, Ilirska Bistrica je mesto. Drugič, je blizu Italije. Večina staršev, torej 99% staršev, je šla čez mejo v službo v Italijo, kjer so dobro zaslužili. In so svojim otrokom lahko kupovali, če že ne, samo hrane, tudi zelo lepe obleke. Tako da mi je enkrat ena učenka prišla reči, ja, res nimate nič lepšega za obleke. Jaz sem rekla, pa nimam, če še snimam mame v Italiji. Namreč resnično, bile so prav take gospodične, na nižji gimnaziji sem učila, ne? In ko smo novoletni ples naredili, a vam jaz posodim ene nogavice, prav, veste vam najlom. No, čisto drug stil. In ti otroci so bili tako vzvišeni nad nami. Nisem vedela, stalno jih tudi ne moraš samo kregati in pretepati, čeprav bi zaslužili. In jaz sem začela pisati pesmi, tako znanstveno fantastične, da poznam škrate. Ti škrati pride po noči meni in potem se zmenimo, komu in kaj naj po noči zvrtajo glavo, preberejo vse misli, da nekaj jaz čisto vse vem o vas, še tistega moda, kar vi ne veste. In jaz sem jim to kot pesmico pripovedovala. In to večkrat, teden za tednom, a se jih bo kaj prijelo, da vse vem, kakšne so. In potem je enkrat, jasno, to je vedno, ti si ta večji, tam zadnji klot je ostal, ne? In je rekel, Tršica, dejte to nesto Ljubljano, ne se vam še druge smejijo. To so vse ne, in potem sem jaz to res nesla, res vzela te besede njegove. Nesla v Ljubljano, v uredništvo, v Cicibana, tam je bila zima Vrščajeva, takrat urednica. Pa modra ženska reče mi zato, ker je rekla, ja, ja, to so čist v redu pesmi. Ampak, a bi ti napisala zdaj eno, veš, jaz se rabim eno o jeseni, eno kratko, to bomo drugič. Torej, ti so ni nikoli išlo, jasno. Tiste so bile take fantazije moje, da bi še danes najbrž jih ne sprejeli. Potem sem jaz tako začela. Tisto v jeseni je bila prva, kako cinglajo listi, cekini. To je bila prva, ki jo tako objavila. In potem sem pa kar dosti pisala za njo. Dobro so se ujele, znala me tudi, kot se reče, skritizirati, povedati. In tako sem jaz potem pisala otroške pesmi, ampak težko po naročilu, ne? Tisto prvo sem lažje, tako, kadar so po svoje. Kjera od otroških pesmi vam takše posebej ljuba oziroma vas spominja na kakšen takšen srečen dogodek v življenju? Na srečo. Tisto, ne pa dajmo to povedati, ne? Majhen sem jaz, se ne poznaš, ne? Majhen sem jaz, majhno srce, malo voščil mi glavica ve. Zvončki so zate, tudi marjetke, vzemi še mene šopet mi cvetke, to znate vsi. To je tista, ki je bila, ta je nastala tako, da je sosedo v fantič prišel me prosil, a dajte mi nekaj napisati. Jaz sem vseeno, ker tista je potem tisto bombončke pojedel, nič zvončko nabral, kaj bom pa zdaj mamice dal. To, ko so ti fantje, ki so vendarle, fantiči so bili bolj kot deklice. Deklice so neke same, pa one se znajo premagati, fantje pa sami pojejo, potem pa pridejo porešitev. Tako kot pride recimo takšno. Fant, zelo čedne fant, okrog 20 let pride, a imate še kjero tisto knjigo, kadar ljubimo? Vsega pa ne, da boš ti bral to knjigo. Ne, ne, veste, eno punkco sem dobil, pa bi tako rad lepo pisal. Tako da vemo tudi, zakaj so
Take pesmi. Torej, lahko rečemo, da so te vaše pesmi v vsakdanjem življenju marsikomu zelo prav prišle. Ja. Pa za rojstne dneve, pa za novo leto. To sem vse posod našla svoje verze.